Da je odlična, so ocenili tako obiskovalci kleti, ki so v šestih večerjih popestreni z glasbo popili 440 litrov portugalke, kot tudi člani komisije na Kmetijsko-gozdarskem zavodu Novo mesto, ki so strokovno ocenili portugalko vseh šestih vinarjev in menili, da so nas vinogradniki, vinari ponovno presenetili in dokazali, da znajo predelati portugalko oziroma tudi ostala vina, in da je portugalka tista sorta, ki ima potencial in ki ima pravo mesto, da se prideluje v Beli krajini. Najvišjo oceno pa je komisija dodelila portugalki družine Prus Krmačine, ki je tako prijela laskavi naziv šampion dnevov portugalke. Je tako sadna, polna, bogata, s sladkimi tanini, mehka, pitna, elegantna, skratka ena stvarno, eno vino za, ne samo za dame, pa tudi še za ostale. Zato je ni težko prodati, dodaja Prus, ki ima v svojih vinogradih 2650 trsov portugalke. Treba imeti kvaliteto in največ doma privat se proda. Po gostilnah pa jako malo. Prepoznavnost portugalke raste ne samo v Beli krajini, tudi v celotnem, bom rekel, slovenskem območju, tudi na račun takih prireditev, kot je ta v Črnomlju, kot je v Metliki. In obe prireditvi sta bili dobro obiskani. Mogoče smo več pričakovali, ker smo šli na vikende, ne? Ampak je zadovoljivo. Dneve portugalke pa so zaključili z napovedjo martinovanja, ki ga črnomaljski vinogradniki pripravljajo 15. in 16. novembra pod ogrevanim šotorom na Majerju.